Naredili smo že kar nekaj odmevnih akcij, ta je zadnja, ker združujemo v bistvu zgodovino z nekimi upanjem na prihodnje rode nogometašev, ki jih želimo podpreti v bistvu za to skupno akcijo in skupaj donirati za njihov razvoj. Zanimivo dejstvo mi je bilo tudi to, da se splača na kupu praviti z Mastercard. Absolutno, to je naš majhen delček še zraven, da si nakupi s kartico Mastercard bo v bistvu del za donacijo podvojeni z naše strani.